vse lepo pozdravljam na Škofija Festu. A ste polni znanja? Za kviz ali za nogomet? Kaj, kdo se je za kviz, da vas čujem? No, kdo je za kviz? Kdo je pa za futbal? Večina za futbal. Moja naloga je še, da pozdravim gospoda Rafona, ki se nam je pridružil. Torej, ne želim povedati, ampak pa je se spodobi, da se na začetku pove. Bi se pa navezal na to, kar sem prej poslušal, so mi malo kar, če tako lahko rečem, potegnili me notri v to. In sicer tisto razmišljanje o telefonu, ki ga je potrebno napojiti, to se pravi vsake toliko. Če gremo pa naprej, če ga ne spraznimo vmes, ga ne moreš spet ponovno napolniti. In upam, da bo današnji dan takšen, da boste energijo, ki ste jo doma vlagali, ki jo bomo še zdaj na začetku dobili tudi z molitvijo, dejansko dali ven, razdelili drugim, da se jutri, po jutrišnjem ali naprej, spet ponovno lahko napolnimo. Pa, ne vem, prihodnje leto, recimo na novem Škofija Festu. Napovedal je molitev, Rafa mislim, in vem, tudi so profesionalci v molitvi in tudi profesionalke. Res fajn, da so z nami tudi vsi duhovniki, pa sestre, ki so tu. In sestre smo naprosili za jutranjo molitev, da vidimo, kako to one naredijo, nekaj izmed sester. Tako da, jaz predlagam, da pridete pa nas popeljete zraven. Ja, no, to je izgledalo takole, ne. Pripravljati molitev tako v zadnjem trenutku, ampak z veseljem. A veste, kaj mi naredimo ponovati vsak dan? Ne vem, a ste vi vajeni klicati duhove? A ste da je to že gledali ali pa videli ali pa to? No, sestre, vsako jutro najprej pokličemo svetega duha. Ne? Tako da to lahko naredimo skupaj, da bi bilo to, kar je rekel Rafo, ne? Da bi se res zgodilo, da bi se izpraznili za vse tisto, kar nam želi v tem dnevu podariti tudi Gospod. In jaz res verjamem, da tam, kjer smo dva ali smo trije zbrani v njegovem imenu, je on sredi med njimi. Torej, Jezus je že med nami, je v naših srcih, je med nami. Povabimo še svetega duha in prosimo za pomoč tudi Boga Očeta. To bomo pa naredili z znamenjem križa. V imenu Očeta in Sina in svetega duha. Amen. Tebe ljubim, stvarnik moj, ki si ohranil me nad svojim. Tebi delo posvetim, dušo in telo zvračim. O Marija, vodi me po nedolžni poti in ob smrti pridi mi z Jezusom na poti. Pa smo rekli, če delamo Škofije skupaj, delamo skupaj. To je to breme, odgovornost, pravico, delimo skupaj. In se bomo zdaj razdelili po skupinah in bomo skupaj malo se tudi spoznali, ker smisel Škofija Festa je tudi koga drugega spoznaš, da jezda ne sedi samo v tem kotu, ampak gre tudi recimo do, kje se že tam, Remšnika, pa tam odzadje do Limbuša, pa če kdo še je tu, pa skupine SDM, ki gre letos v Madrid. Torej, da se malo družimo, hkrati pa tudi, da pogledamo, kaj je torej s temi različnimi postajami. Torej, Škofija Fest, ki ga imamo v Mariboru, je letos 3. leto zapored. Dejansko ni čisto naša stvar, smo jo prevzeli iz Škofije Murska Sobota, tako da smo jo skupaj naredili, imamo vse tri škofije skupaj, isti datum. Včasih, veste kaj je bilo včasih, umivati noge včasih je pomenilo. Ko so prišli v hišo, kdo je umil noge? Sami so se umivali? Ni. Če si imel sušno, ti je sušno umil noge. Ali pa služabno. Ne, takrat ni bilo rasistično. On ni človek, on je noge umival, on je zato tu, ker sem ga plačal. In zdaj, ko ni bilo služabnika, pa ni bilo sužna, kdo pa zdaj noge umival, zdaj pa nijamo koga. In tu je bil prvi pogovor med njimi. Učenci so začeli med sabo pričkati, kregati, kdo bo noge umival. Zakaj Škofija Fest? Predvsem, ko smo se že 3 leta nazaj prvič pogovarjali o tem, smo rekli, da bi to bilo zaradi tega, ker da bi mladi prišli skupaj. Pa prva stvar je, da se dejansko pogovarjamo, da smo skupaj, da ne vem, vidimo, da tudi to, da smo kristjani, da delamo skupaj in da to nič ni hudega, mislim, da je bilo kaj slabo ali pa sploh ne, ampak
da vidimo, aha, mi smo pa z te župnije, drugi so z druge, ampak smo pa vsi skupaj, smo kristjani in to je tisto glavno, se mi zdi. In to je to, kar je rekel gospod Načkov, da ne vem, da smo fajn, da smo dejansko fejst in da je to tisto, in da čutimo, no, da smo del naše škofije. To je bilo tisto glavna stvar, potem smo pa skupaj naredili še to, kar so naredili bogoslovci, kviz in zraven dodali še tisti, ne samo to, kar se pač učimo, pa za tiste, ki pač, ne vem, radi beremo, je potem še varianta nogometa, se pravi športa, za druge, ki pa jim tudi to blizu, ne. Se pravi, nismo kristjani samo tisti, ki pa zdaj delamo, ne vem, samo učenje, ampak tudi to, ne vem, šport nazven pač pokazati še kako drugo stvar. Slavil te vedno moj Bog in govoril, posvečeno bori tvoje ime, posvečeno ime, posvečeno bori tvoje ime, posvečeno slavljeno ime. Posvečeno bori tvoje ime, posvečeno ime, posvečeno bori tvoje ime, posvečeno slavljeno ime. Ti daš in vzameš vse, ti daš in vzameš vse, ponižno je srce, posvečeno tvoje ime. Ti daš in vzameš vse, ti daš in vzameš vse, ponižno je srce, posvečeno tvoje ime. Posvečeno bodi tvoje ime, posvečeno ime, posvečeno bori tvoje ime, posvečeno slavljeno ime, posvečeno bori tvoje ime, posvečeno ime, posvečeno bori tvoje ime, posvečeno slavljeno ime. Pesma Pežanko piše, da smo Božji. Jaz sem za vas. Ko se jaz zjutraj pogledam gledalo, ne vidim Božje umetnine. Večemo kakšna Picasso, abstraktna umetnost, ko ima tja malo zrnlo tega. Ampak rad bi Božja umetnina. Rad bi vse, za kar me Bog ustvaril. Zato grem pred njega, ga prosim. Gospod, odstrani vse stvari iz mojega življenja, ki ne spadajo vanj. Naj vedno bolj tvoja umetnina. Naj vedno bolj tvoj. Dobar dan. Kdo si ti? Bog. Ja, itak, Bog si. Ja, Bog sem, poglej, ti si molil in prosil in jaz sem prišel. Glej, to gre. Glej. Če si ti Bog, naredi, da bo zdaj tudi noter snežilo. Če bi jaz naredil, da bi zdaj to noč snežilo, bi bilo vse taki jaki in jaz tega nočem. Vidiš, nisi Bog. Zakaj to praviš? Rekel si jaki. Bog ni bi rekel jaki. Ja bi, to je grška beseda. Glej, če si ti Bog, kaj piše v 46. poglavju knjige Žalostink? Poglej, knjiga Žalostink je zelo kratka knjiga. Ima samo 5 poglavij. Zakaj je kratka? Dost mi je bilo žalovanja. A bo SD preživel na političnem vrhu? Poglej, meni to do igranja igric. Zakaj je tebi to do igranja igric? Ti se res Bog, ne? Res kamer je zdalo. Na vprašanje odgovarjaš vprašanje? Delam to, ne? Vidiš! Ok, daj, obrni se. Počasi. Zakaj se gre sploh? Poglej, to so orodja, s katerimi te bom jaz spremenil v svojo, v Božjo umetnino. Nisi te sad? In to je bil moj sin. Samo kako moraš kaj delati? Poglej, iz tvojega življenja bom odstranil vse stvari, ko so slabe, ko so nepotrebne, ko so odvečne. Odvečne, ko smo predvečne. Gledaj, začneš tu, gledaj. Vse sem naredil, da bi se tega naredil. Vsak dan sem se gibal, zdravo prehneval, z jogo sem se začel ukvarjati. Yoga,
Poslušaj, kaj boš govoril, ali nas nadaljujejo z delom? Govorjenje je delo, govorjenje je delo. Ti pa dajva, delo. Ok, ker večina mojih otrok raje govori. Jaz sem rahlo drugačen. Ok. Neka jeza se je nabrala v tebi. Nekaj napuha. Len si, pa se delaš, da si zelo, zelo zaposlen. Imaš težave s poželenjem. Pauza, stop. Nimam težav s poželenjem. Nimaš? Ne, nimam. Lahko želim kjerkoli in kadarkoli. Krvalica. Vse mi dobro gre, ne? Ja, dobro ti gre. Samo ko se pogledaš v ogledalo, kaj vidiš? Ja, vidim sebe. Točno, to meni, da jaz moram odstraniti iz tvojega življenja še dosti stvari, da bo ljudje, ko bodo tebe pogledali, videli v tebi mojega sina. Lep Bog, ne mi zameriti. Sem ko postal vedno bolj podoben tvojemu sinu, se mi začnejo ljudje izogibati. Mislim, še prijatelji, ko so verni, mi rečejo, ne bodi takšen svetnik. To, kar zdaj delaš, je, da hočeš biti Bog v določenem trenutku svojega življenja. Namesto, da bi dopustil meni, da bi bil Bog v celotnem tvojem življenju. Tega nisem rekel. Si pa mislil. Jaz sem mislil. Mislim, alo, težko se pogovarjati s če veš, kaj mislim. Vse, kar pravim je, da smo že to naredila, vzamem si pauzo, pa potem nadaljujem. To je čisto logično, kaj zdaj počneš. Hočeš kontrolirati stvari v svojem življenju. Bi rad kontroliral, ali lahko nadaljujeva z delom. Kontrola delo, kontrola delo. Pa dajmo, nadaljujeva. Ok. Pa lahko delaš tu, ko jaz hočem. Temu se reče kontrola. Ok. Si pripravljen? To se te je oklepalo že zelo dolgo časa. To boli. Boli mene bolj kot tebe. Ja, itak. Pa ti sploh ne veš, kaj je bolečina. Ne govori mi o bolečini. Poslal sem svojega sina, da je umrl na križu. Za grehe. Ne veš, kaj je res nesmiselno? Nesmiselno je, da se vedno znova vračaš k enim istim stvarim. Pa točno veš, da ti ne pomagajo. In to delaš že iz osnovne šole naprej. Lej, se imaš prav. Jaz mislim, da... Tvoje misli niso moje misli. Lej, pa po drugi poti... Tvoja pota niso moja pota. Vse, kar ti pravim, je, da jaz ne morem biti dober. Ne moreš biti dober. Jaz sem te ustvaril dobrega. Bodi dober. Kaj? Pa nič ni, no. Kaj je? Pa ne bi razumel. Jaz, stvarnik vesolja, ne bi razumel enega izmed mojih otrok. No, poskusi. Lej Bog. Tokrat sem te že razočaral. Nisi ti mene razočaral. Ker v tem odnosu jaz tebe podpiram za svojo roko in zapomni si to. Ok. Samo pred nadaljuješ. Ti bi ratoval, kaj boš najdel to noter. Jaz vem, kaj je to noter. Ker jaz se zbudim vsako jutro v ogledalo vidim prestrašnega otroka, ki se oblači v odraslega, se dela do časa. Bo Bog, jaz ne more reči. Preveč pa predolgo si poslušal glasove, ko niso moji. Ti res misliš, da si smet. Ti res misliš, da si nič vreden. Kako naj ti pokažem, da moja ljubezen do tebe nima mej? Že vem, sezi v svoj zadnji žep. Kaj? Sezi v svoj zadnji žep. Ja, pa zakaj? Kaj se prepiraš z menoj? O, Bog. Ja. Nič ni, mislim, pač rekel sem. Ne, po nemarnem si izgovoril moje ime. Glej, ime je, tako se pač reče. Je več kot ime, je več kot beseda, je več kot slavna navada. Je ime nad vsemi imeni in rad bi te nekaj naučil o svojem imenu. Sezi v svoj zadnji žep. Veš, kaj je to? Ja, to je stran svojega dnevnika, ko sem ga pisal, ko sem bil mlajši. Ti slovo. Halo. Ja. No, preberi. Zaljubljen sem v Carmen. Ne, na drugi strani. Sorry. Poročil sem se z njo. Vem, sem bil tam. Ja, točno. Dragi Bog, danes predajam vse tebi. Na nič se ne bom več zanašal. Tvoja beseda pravi, da me boš naredil za svojo mednino in za upravljanje dobrih del. Ne vem, kako je to mogoče, vendar si to želim vsem, kar sem. Zato prosim, naredi karkoli potrebno,
da me narediš takšnega, kot me ti želiš. Ljubim te, Bog. Tudi jaz te ljubim. Ljubim te preveč, da bi te pustil tam, kjer si. In vse te rešitve, naj ne bojo samo neko sentimentalno nakladno. Hočem, da delaš na vsaki podrobnosti svojega življenja. Pa ne primerjaj se z drugimi. Ker to je nesmiselno. Ti si moja originalna odrupnina. In na to ne gled kot na neke vrste zapor, ampak na sredstvo, kako oče vzgaja svojega otroka. Kako oče vzgaja tistega, ki ga ima rad. Vse vem, no. Sem težko, je. Ja, težko je. Samo, ko si se odločil, da boš meni rekel ja, si vedel, da ne bo lahko. Rad bi, da nekaj narediš. Rad bi, da pogledaš tja in rečeš, jaz sem Božja odrupnina. Jaz sem Božja. Ne tako, kot zdaj ti sebe vidiš. Tako, kot jaz tebe vidim. Jaz sem Božja mednina. Ja, res si. In tudi ti si. Bog ne izdeluje smeti. Bog ne ustvarja nepotrebnih reči. Prav ti si Božja mednina. Včeraj zvečer smo imeli križov pot v naši župniji, pa se je katehet zmotil in je otrokom rekel, da so 1 uro prej prišli. Maše smo zdaj predstavili na 19. uro, imamo posabanje, so otroci prišli malo pred 5:30 že, in pa so čakali. In pa takoj slabo volje že od staršev in tako naprej. Otroci pa ne. Potem so šli skupaj pripravljati križov pot. In križov pot, ki smo ga imeli potem ob 19. uri, trajal 45 minut. In potem se je šele začela sveta maša. In misel, ki smo imeli, tudi prvi petek, ko smo bili spovednici, je bilo, ljudje bodo spet negodovali. Spet bodo govorili, kaj se grejo in kaj in vse pa tja. Hkrati pa, sporedno pa, tudi s tisto molitvijo križevega pota sem podoživljal, da nisem na eni reviji, da ne berem knjige, da nisem na televizijski, kako vem kaj predstavi, ampak da dejansko lahko tudi podoživljam Jezusove stopinje. Ali tiste, ki so jih brali, ali pa tiste, ki jih pač sam doživljam v svojem življenju. In se me je marsikaj tudi dotaknilo. In ena izmed teh stvari je bila gotovo ta, da križe ne morem nositi samo tam na križevem potu. In da tudi zdaj, ko ste prišli sem, vi, ki ste fucbalerji, pa vi, ki ste modri in pametni in vse znali, niste samo zaradi tega tu, ampak dejansko smo prišli vsak svojim križem. In tudi v uvodu v Sveto mašo sem tudi povedal to, da se mi zdi, da večkrat vidim take obraze z slabo voljo ali pa z negodovanjem ali pa zakaj, pa kaj zdaj? Ko pa dejansko pride križ, takrat pa si v tistem. Predkontrolno, ko te zagrabi, te zagrabi. Ko si v bolnici, ali pa greš na obisk bolnico, tisto je pristno. Takrat nismo zraven, tako kot bomo danes tukaj na križnem potu, da bo čim lepše izgledalo. Takrat gre za življenje in smrt, gre za preživetje. In vsaj delček tega dajmo danes v ta križev pot, sami sebe, ker gre čisto za res. Čisto vsaka postaja križevega pota se je v resnici odvijala in to, kar je hvala Bogu, čista resnica, se zdaj odvija. Mogoče kdo med nami podoživlja to, kar bomo zdaj tu molili, razmišljali in pa sami veste, kar priznajmo si, ogromno, ki jih ni danes tu z nami, doživljajo marsikatero od teh postaj, pa še katere druge postaje križevega pota. Pa res v tem duhu stopimo v ta križev pot. Dajmo sami sebe, pa tudi tiste, ki jih danes ni tu, pa imamo radi, ali pa tiste, ki jih nočemo videti za nič več na svetu. Dajmo jih v ta križev pot. In bolj z nami. Predvsem pa ne pozabimo, da smo tu z Jezusom. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Zadnja večerja. Molimo te, Kristus, in te hvalimo. Kaj moram biti jaz noge v njim? Zato, ker si najmlajši. Pa kaj ima to veze?
Glej, vem, da mogoče situacija ni rožna, ampak najmlajši si, umival boš noge in mir besedi. Ne. Ja, ja. Prijatelji, nekdo med vami ne bo izdal. Ne? Kar misliš narediti, naredi zdaj. Nekdo ne bo zatajal med vami. Ja, sigurno. Tega ne naredi. Ne boš naredil tega. Pravno je mrtv. Predno prepeljim za tega, da boš trikrat. Zavite. Jete. Ste moje telo. Vzemite. Pite. To je moja kri. Te zadnje večerje se v današnjem času vedno spominjamo pri sveti maši. Jaz pa se spominjam, ko ti mama reče, da moraš biti posode in pač nočest in gnjavi in pol praviš ne, pa zakaj ne bi nas tako tako, pač so se kregali to pomenijo. Pa naprimer, ko je Jezus rekel, da nas ga bo nekdo izmed njih zatajil, naprimer, ko nas kdo obtoži, da bomo mi se tudi takoj odzovemo, da jaz pa ziher nisem to. Naprimer, ko nekdo naredi nekaj slabega, kot so pa dva prijatelja, pa ga nekdo obtoži, pa ve, da ni kriv. Večkrat nimam pripravljenega svetomaša, pa tudi marsikateri trenutek in marsikatera sveta Euharistija svetomaša ni moje druženje z Jezusom. Sem tam, pa nisem tam. Vsak kdaj pa kdaj zataji. Vedno se najde nekdo, ki bo zagotovo, mislim, zagotovo, ampak bo verjetno zatajil v nekem trenutku. Na zadnji večeri so jedli, kar pomeni, da niso bili lačni, ne? To me spomni na vse lačne ljudi na tem svetu, ko nima nič za jesti. Pa včasih starejši brati, pač rečejo mlajšim, da morajo narediti to, in mlajši brati niso nemočni, pa so nemočni, pa to naredajo bolj. Jaz se zadnje večere spomnim pri tem, ko te pač mogoče kdaj prijatelj zataji ali pa izda. Mene zadnja večera tudi spominja na izdajo mojega dobrega prijatelja. Tudi mene spominja ta zadnje večere na izdajo in sicer na izdajo bližnje sorodnice in sicer sestrične. Ja, zadnja večerja me spominja na slovo Jezusa od vseh ostalih. Mislim, da ste že tako vse povedali, tako da nimam več kaj idej. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Prva postaja. Jezusa obsodijo na smrt. Molimo te, Kristus, in te hvalimo. Kaj ti delaš? Pa ne spada sem. A misliš, da ker si duhovnik, da si boljši od nas? Pa ti sploh ne spadaš v našo družbo. Pa glej, kako si oblečen. Kaj sploh vidiš v cerkvi?
Ali sploh hodiš v cerkev? Pa kaj te ni sram? A kdo med nami sploh veruje? A ve kdo, kaj je vera? A hodimo v cerkev? V časopisih vedno vsi ljudje obsojajo in zmerjajo cerkev, kako jim gre samo za denar. In zato tudi mnogi več ne hodijo v cerkve. Bom pa nekaj izmolil za vas. Usmili se nas, o Gospod. Pisal mi je neki 13-letnik. Nekaj mesecih so mu umrli strica Kalu in Bobo, dedek in babica in zdaj se še njegova teta Tibo juje z rakom. Njegova mlada Vera je na preizkušnji. Če umre še moja teta, mi piše, potem ne bom več veroval v Boga. Svoje pismo konča s temle stavkom. Odpuščanje je začetek sreče. Kako prav ima? Rane, ki jih zadajamo drugim, in tiste, ki smo jih deležni, so Božje rane. Zmožnost odpuščanja je notranji boj proti jezi ali celo sovraštvo, ki se naseli v nas in nas razjeda za mero. Odpuščanje je skrivano z vsemi računi, hudobi, ki smo jih naredili ali jih bili deležni. Niti ne sešteva, niti ne odšteva. Gledamo preteklost in se pomirimo z njo. Odpuščanje je priznanje lastne ranljivosti. Od nas terja, da se osvobodimo okovov oholosti. Prav za ceno ponižnosti pa postanemo zmožni obnoviti skrhane vezi. Odpuščanje obnavlja našo človečnost. To, da prizanesljivo sprejemamo sebe in druge. Druga postaja. Jezus sprejme križ. Molimo te, Kristus, in te hvalimo. Da se s tvojim križem sveto greši. Nevoščljivost. Drugi ne upoštevajo. Drugačnost. Slabe ocene. Neuspeh. Sprejemanje samega sebe. Sprejel si ta križ in ga začel nositi. Sočustvujem z njim. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Še vsak moj verude, tako ga spredržali me. Tisti ga sprejel, kje najdem te. Stopam tvoje veličastvo, stopam tvoje srce, Gospod. Sprejemam voljo tvojo, moj križ postavljaj, čutim, da si z menoj. Moč mi v tem nabreži, se sprašujem, zakaj sploh živim. Odpriti moram vrata moreči, ker tam čakaš ti. Tretja postaja. Jezus pade prvič. Molimo te, Kristus, in te hvalimo. Za mene je zatrpljenje to, kar se dogaja po svetu, sploh tam na Bližnjem vzhodu, ko na nek način ljudje po krivem trpijo, za voljo naše nek način pohlepnosti, po neki energiji in podobno. Pred kratkim je umrla naša sorodnica in sem dejansko začutila, kako je to hudo, ko ti nekdo umre od bližnjih. Kaj je danes Jezus naredil od
trpljenju, ki ga vidi, mislim, kako ga jaz gledam v svetu, a sploh opazim ali pa okrog sebe, kakšnem bolniku, a se mu sploh približam, a sem prijazna. Če kakšen, ko je umirajoč, a mu znam pristopiti tudi takrat, ko mu kaj reč, kako se, mislim, isto srečanje zaradi ali pa kakšno drugo trpljenje. Jezus je vstal, tudi če je bilo ne vem koliko dolg. Tako moram tudi sama vstajati večkrat iz tistih svojih slabosti, pa tudi sama kaj narediti, ko nekdo trpi, če drugega ne, pa samo. Usmili se nas, o Gospod. Kje si, Bog? Toliko je lakote. Kaj delaš, Bog? Toliko je bede. Koga potrebuješ, Bog? Pri tolikih stiskah. Kako pomagaš, Bog? Toliko je smrti. Zakaj si onemel, o Bog? Toliko je krikov na pomoč. Daj mi oko, ljubi Bog, da spoznam, če kdo trpi. Daj mi oko, ljubi Bog, da bom slišal, če me bo kdo klical. Daj mi roko, ljubi Bog, da bom pomagal, če me kdo potrebuje. Usmili se nas, o Gospod. Peta in šesta postaja. Pomoč ob poti. Molimo te, Kristus, in te hvalimo. A mi povete, kako znano ime scene, filmske scene, recimo, ali pa športne scene. Michael Jordan, Chuck Norris. Še Rossi. Po čem so znani? Tina Maza, po čem je znana? Dobro smuča. Kak? Milka. V čem je tvoj znan? Fuzbal. Dobro fuzbalerja. Šah Norris, ne premalo. Kaj so tako dobrega naredili? So vam tudi izven fuzbala, pa izven kamere, brez dresa, brez palce, lahko za vzgled. A veš, kaj je ta igra? Pojma nimaš. Nič ne veš o njem. O Rossi nimaš pojma. Samo kako čevalo nosi. Ne vem v bistvu nič. Prišli smo na postajo Križevega pota in tu izstopata dva imena, ki ostajata. Veronika in Simon. Tu se lahko vsako naše ime pridruži. Tudi ti, pa ti, pa ti. Pa se pridružiš. To je tvoja postaja Križevega pota v bistvu. Niso znani po nekih velikih stvareh, ampak so pa znani po tem, da so v trenutku Križevega pota bili zraven, so bili na mesto, so pristopili, bili v Jezusu. Danes lahko zopet govorimo o Križevem potu, lahko beremo zelo ganljive Križeve pote. Imate pa eno šanso, dobili ste en listik. Lahko si, dejansko si lahko Simon. Jaz imam to možnost, da sem 24 ur na dan Simon. Vi imate tudi šanso, pa še eni imate tako prednost. Ali pa Veronike, smo lahko Veronike. Na listku ste dobili, kaj lahko jaz storim. Naprimer, pošlješ SMS izključno besedo Afrika na 1919.
In s tem res 1 evro poklonimo tistim, ki rabijo. Zdaj boste imeli časa 30 sekund, preden se zaključi ta postaja križeva pota. Kdor želi. Namesto 2 čigumijev, vzameš mobitel in pošliš na 1919 Afrika, s tem 1 evro poklonimo. Tu sem zdaj Simon, tu sem zdaj Veronika, tistim, kateri smo prej omenjali, da so lačni, da so potrebni pomoči. Naredi, kar hočeš. 7. postaja. Jezus pade drugič pod križem. Molimo te, Kristus, in te hvalimo. Jaz sem moja skušnjava, ko vedno znova padam in padam. Moja skušnjava v tem postnem času je taka zanimiva. Smo v začetku že preslišali dosti o Facebooku in smo si mi letos v naši mladinski skupini iz Limbuša zdali tako postno akcijo skupno, da bomo samo enkrat na dan šli na Facebook, največ 15 minut. Prve 3-4 dni še nam je šlo, pa tudi z mano načelo, no več ni uspelo, je bila skušnjava prevelika, pa sem šel zjutraj, pa popoldan, pa zvečer, pa teh 15 minut se je pol dalo krat 4, krat 5. To bila taka fajna skušnjava. Ja, moja skušnjava je pač učenje, da je praviši gremo s prijatelji, vonku pa se učim. Kaj naredim takrat, ko me napade skušnjava? Ko se ne morem odločiti za dobro. Ko vem, kaj bi bilo v resnici prav. A se spomnim takrat na to postajo. Jezus je vstal. Šel je naprej. Ko naslednjič spet razmišljam, ko me spet vleče na Facebook. A rečem, vse zjutraj sem šel, vse vseeno. Ali se spomnim na Jezusa. Vstanem in grem naprej. Usmili se nas, o Gospod. Osma postaja. Jezus nagovori jeruzalemske žene. Molimo te, Kristus, in te hvalimo. Mama, Anta, ali lahko grem danes sve? Kam greš? Zakaj? Daj telefon, kje imaš telefon? Telefonski mi daj. Daj se. Ne vem, s kom gre? Zapoj, no, daj. Moja nisi zdaj za zmenom. Kaj? Daj reč, malo nekaj, no. S kom greš ven? Prijatelji, vzemi moj telefon. Najprej boš dal telefonski, pol pa lahko greš ven. Kaj sta bedna, dosti var imam. Kam gre, kam šel? A ti kaj veš, Sergej, že prišla domov? Kaj pa jaz vem? No ja, bo pa že prišla, tek vedno pride. Ravata. Lahko grem v kino. Pričakujem, da boš prišel v 20 domov, ampak najprej povej, jaz naredil domačo nalogo. Mama, lahko grem v kino. S kom pa? Prijateljem, Jernejem. Kdaj ko smo domov? Ob 8. No prav, pojdi, pa si se zmenil z očetom? Adel. Jezus na svojem križnem potu si srečal skupino jeruzalemskih žena, ki so jokali na teboj in na tvojo usodo. Tolažil si jih, naj jokajo na teboj, saj je taka tvoja volja in volja Očeta v nebesih. To je tisto, kar je tvoje življenje izpolnilo in uresničilo.
Gospod, pomagaj našim staršem, da nas bodo dobro pripravili za življenje in nas v trenutku odhoda zmogli spustiti z rok. Nas pa naredi hvaležne za ves njihov trud in ljubezen, s katero so nas oddajali celo naše življenje. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Gospod, ko bom lačen, mi pošli koga, da ga bom nahranil. Ko bom žejen, mi pošli koga, da ga bom napojil. In ko me bo zeblo, koga, da ga bom oblekel. Ko bom žalosten, mi pošli koga, da mu bom pomagal stati. Ko bo moje breme pretežko, mi naloži še breme drugih. In ko bom potreboval nežno naklonjenost, mi pošli koga, da bo deležen moje. Naj bo tvoja volja moja hrana, tvoja milost moja moč in tvoja ljubezen moj počitek. Naj bo moje življenje daritev, ki se nenehno dviga k tebi, Oče, vse do dne, ko mi ga boš hotel vzeti. Deveta postaja. Jezus pade tretjič pod križem. Molimo te, Kristus, in te hvalimo. Ker si svojim križem dosegel greši. Ja, spet sem ponavljal, iste napake, isto se mi spet dogaja, spet padam. Spet sem ga gre na starše, kar naprej nekaj gnjavita, se učit, kaj bo jeseni, pa i nekaj delat, daš nekaj denar zaslužil, pa hoče imeti vun, pa reče, kam greš, da bi sedem z avtom, pa ne moš iti, pa daj ključe, pa kar naprej kuš gnjavita, pa si reče, vsako večer, pa ne mi se je krivo, pa bomo Boga, grem se učit, bom tudi ljudi zdržal, pa hoče bo manj, pa več kaj te vem. Kaj naprej se je nekaj dogaja, isto, eno in te isto. Glej, dragi Sašo, a se ti kdaj spomniš, kako bo takrat, ko si zagledal luč sveta? Kdo ti je takrat rit brisal? Računalnik? A ne, mama, kdo še. In potem, ko si delal prve korake, kdo ti je pomagal? In ko si se po noči drl, cvilil, kdo ti je takrat ujčkal? O, starši. Poglej, verjetno tudi zaradi tega, ker smo z njimi tako tesno, tako močno, tako nenadomestljivo povezani, je ena izmed pacev, ki se največkrat ponavlja prav hvaležnost in spoštovanje do svojih staršev. Kako lepo je, da si povedal, da ti pravzaprav v tem času marsikaj, kar sta te naučila, ni pogodu, da ti je marsikaj pravzaprav odveč, da te marsikaj tudi boli, posebej, ko gledaš svoje prijatelje, svoje vrstnike. In prepričan sem, da ti Jezus v globini tvojega srca znova in znova govori, vstani, razumi, spoštuj in bodi hvaležni. In ti res želim, da bi tudi danes in tudi za jutri in za vse čase znova in znova izpostavljal hvaležnost tistim, ki so ti omogočili, da sploh si in da obstajaš. Velja, ko šlo? Tako. Torej gremo naprej. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Deseta postaja. Jezusa slečejo in mu ponudijo grenko pijačo. Molimo te, Kristus, in te hvalimo. Si predstavljaš, da ti nekdo vzame celo obleko. Takrat zares izgubiš čisto vse. Izgubiš svoje dostojanstvo, ponos, sram. Razgalijo te in zelo neprijetno se počutiš. Jezus je iz ljubezni do mene sprejel, da so mu vzeli čisto vse, tudi obleko.
Zato, da bi znali spoštovati telo človeka, znali slediti opozorilom cerkve, znali spoštovati lastnino drugih, znali spoštovati svoje telo, da bi vedeli, kaj je prava ljubezen, da bi spoštovali sebe in ljudi okrog sebe, da ne bi preklinjali, da bi spoštovali svoje telo ne glede na modne smernice, da bi s spoštovanjem govorili o spolnosti. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Postaja. Jezusa pribijajo na križ. Molimo te, Kristus, in te hvalimo. Glej, kako frizuro ima. Poglej, kako je oblečena. Poglej njene čevlje. Kako je črna. Bog, zakaj me nihče ne mara? Mar je kaj z mano narobe? Tudi danes mi pribijamo Jezusa na križ z žeblji, ampak ti žeblji so grde besede, besede nespoštovanja, važnost in nesprejemanja. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. 12. postaja. Jezus umre na križu. Molimo te, Kristus, in te hvalimo. Postaja. Jezusa snamejo s križa in položijo Mariji v naročje. Molimo te, Kristus, in te hvalimo. Koliko žalostnih zgodb poznamo, ko je nekdo v vinem stanju povzročil prometno nesrečo s smrtnim izidom. Največkrat je smrtna žrtev nekdo tretji, ali se ob nepravem času znašel na nepravem mestu, vendar poti nazaj ni.
Dnevno ugašajo mlada življenja na naših cestah, pa nas prav nič ne izuči. Sem kot majhen otrok, ki ne verjame prej, dokler se sam ne opeče, se ureže ali poškoduje. Tudi nam razna opozorila in nesreče drugih nam ne pridejo do živega. Očitno moram vse izkusiti na lastni koži. Kako povedati materi, da je izgubila svojega sina ali svojo hčer? Da je iz takšnih ali drugačnih razlogov izgubila svojega otroka, ki mu je dala življenje, ga čuvala in hranila, vzgajala in učila, zanj trpela in molila. Da tega otroka nikoli več ne bo slišala in videla, ker ga preprosto ni več med živimi. Še tako hrabri in močni materi in očetu mora takšen dogodek zlomiti srce, več bolečine zareže globoko dno duše. Marija ni izgubila svojega sina zaradi prometne nesreče, pač pa zaradi hudobije greha. Farizeji niso mogli sprejeti Kristusa kot Božjega sina, kot nosilca življenja, zato so ga v strahu pred izgubo lastne avtoritete raje obsodili na smrt. Vendar Marije ne zanima toliko razlog, zakaj je moral Jezus umreti. Ona ima pred očmi samo eno dejstvo: mrtvo telo svojega sina. Svojega moža, svetega Jožefa, je izgubila že prej. Sedaj je izgubila še sina. Ostala je brez besed, ostale so zgolj bolečina in žalost. Jezus, daj tolažbe vsem materam in očetom, ki so že ali še bodo zaradi prometnih nesreč ali kakšnih drugih razlogov svoje naročje sprejemali mrtvo telo svojega sina ali hčere. Stojim ob strani in jih tolaži. Nam pa daj zdravo pamet, da se bomo varovali pred nesrečami in ne postavljali v nevarnost sebe ali drugih ljudi okoli nas. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. 14. postaja. Jezusa položijo v grob. Molimo te, Kristus, in te hvalimo. V Jezusovo smrti so ga položili v grob. V učencih je splahnelo vso upanje. Vse predstave, ki so v njim ustvarili, so splahnele. Tudi v naših življenjih so mnogi vzponi in padci. Včasih se znajdemo v brezupnih situacijah, ko se nam zdi, da je vseh upov konec. Takrat je pomembno, da se v molitvi obrnemo na Boga. Gotovo nas bo uslišal. Gospod Jezus, daj nam oči, da se bomo takrat, ko nam se bo zazdelo vse brezupno, radi obračali na te. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Škofija Fest, tretjič, pravzaprav skupaj za celotno nadškofijo v Mariboru, v Celju in v Murski Soboti. Zdaj, če lahko rečemo, na pol času pri nas smo končali molitev in gremo v tisti drugi del, to se pravi bolj sproščen, bolj ta odprt, če lahko. Kljub temu, da tudi za dopoldanski del, ko smo imeli križev pot, lahko rečemo, da so res prišle do izraza te osebno iskanje, osebna pot, hoje za križe, za Gospodom. In ne samo v križu, ampak resnično tudi v festivalu, v veselju, v izmenjavi dobrega, pa tudi delitve istočasno vsega žalostnega. Današnji dan je gotovo ena taka lepa priložnost za mlade, da se družijo, da začutijo, da niso sami v celotnem utripu, čeprav dobro, danes smo bili malo razdrobljeni na več koncev, kviz, nogomet, ampak tisti prvi del, skupno srečanje v križevem potu je bilo nekaj lepega. Tudi naši so sodelovali, tokrat na malo drugačen način, ker smo bili kot predstavniki projekta Svetovni dan mladih v Madridu, česar se veselimo, pripravljamo skupaj župnija in skauti, tako da so dobri, prišli v finale drugo soboto, tako da sem vesel, da bodo lahko zopet začutili utrip mladosti, veselja in bili del tega velikega in lepega dogajanja tukaj v Mariboru. Dragi mladi, udeleženci,
škofija Fejsta, prav iskreno in prisrčno pozdravljen, prav tako tudi vsi organizatori z šomom in voditeljem šoma na čelo, dragi duhovniki, redovnice. Najprej sem mislil, da bom na pamet povedal, kar sem se pripravil. Ampak zdaj sem rekel, vam bom pokazal, da imam res pripravljeno, da ne boste mislili, da sem si izmislil. Zato, ker se mi zdi, da so se tako ujele vaše misli z mojimi mislimi, da bi si lahko mislili, da sem si sproti izmislil. Najprej morda bi najprej vam povedal pa to, kar si nisem pripravil. In je res ostalo v meni, med tem križevim potom, za katerega se vam res iskreno zahvaljujem. Ker sem začutil, da res ni brano iz knjige, ampak da je šlo iz vas. In bi vam rad preprosto povedal 3 postaje križevega pota, ki sem jih v zadnjem času sam doživljal. Zlasti tam ob Simonu in Veroniki sem začutil in so ostale te 3 postaje križevega pota v meni. Prva, se gotovo vsi spominjate, ali ste slišali te novice o tistem očetu v Ljubljani, ki je svojo 5-letno hčerko ali 6-letno hčerko vrgel skozi okno in za njo skočil tudi sam. Vprašal sem se že prej, ko sem to novico slišal, bral, koliko nas kristijanov je v srcu zaskrbelo za tega očeta. Kdo je že kaj zmolil za njega? In začel sem moliti za njega. Bi Jezus na mojem mestu isto naredil? Tudi zanj je šel na križ. Druga postaja, ki mi je ostala, je moja sestra, rodna sestra, ki že 3. preboleva raka v tem času in je trenutno na kemoterapiji. Sem ob njej kot Simona je Veronika. In tretja postaja. Prav v tem tednu sem srečal mladega moža, tudi okrog 30 let starega, ki mi je zaupal, da je pozitiven bil na pregledu za AIDS. No, toliko, da boste videli, da tudi škof hodi po križevem potu. Potem sem si tu najprej zabeležil, da sem vesel danes, ko vas doživljam in že skozi okno pogledam, sem malo na začetku spremljam, da se nekako prepoznate kot fejst škofija. In da prepoznavate svojo škofijo kot fejst škofijo. In ker ste škofija tudi vi, sem tudi jaz vesel take fejst škofije, ki jo danes nekako tukaj vidim in jo doživljam. Potem me veseli, da zato, ker tako gledate na svojo fejst škofijo in na sami sebe, da si znate pripraviti škofija fest. To je praznovanje, to je praznik, fest. Ne? In za nas kristijane je praznik takrat, kadar se med seboj srečamo. Srečamo. Torej, ko drug drugemu omogočimo in damo srečo. In želim si in želim vam, da bi se to danes zgodilo. Da bi malo bolj srečni šli narazen, zato ker smo se srečali. Da bi skozi ta cilj skupaj, ta
da to pot skupaj dosegli cilj. Naslednja misel, ki bi vam rad položil na srce, je veselje ob tem, da ste si izbrali pravo pot za dosego tega cilja, ki je srečanje, ali omogočiti srečo drug drugemu. Izbrali ste si pravo pot in sicer križev pot. Prava je ta pot zato, ker je Kristusova. On jo je izbral zase, da bi nam pokazal zemeljsko pot Božje ljubezni, sreče. Verjamete v to? Verjamete, da je križev pot sreče? Ko sem tukaj z vami molil križev pot, sem čutil, da se to prebuja v vas. Mladi ste še na poti v odraslost in križev pot je pot odraščanja. Ker biti odrastel pomeni postati sposoben ljubiti. To je definicija odraslosti. Biti sposoben ljubiti. Ljubiti pa pomeni preoblikovati svoje življenje v dar za drugega. In nenehno ste, pri vsaki postaji ste to ponavljali. Da to verjamete, da to razumete in tudi, da to želite. Ker pa sami ne zmoremo, ste zato tudi molili in smo skupaj molili. Kdaj odrastemo? Kdaj nam lahko nekako, kaj je preizkus odraslosti? Veste, to je v tistem trenutku, ko se ne postavimo več, ko ste že sami lepo povedali pred ogledalo in rečemo tisto znano, zrcalce, zrcalce na steni povej, katera najlepši v deželi je tej. In pričakujemo, da bomo zagledali svojo podobo. Ko tega več ne delamo, ampak si želimo v tem ogledalcu zagledati drugega, ki ga bomo usrečili, takrat smo odrasli. Zato, vidite, to sem si napisal, da ne boste mislili, da sem se vmes mislil. Zato vas, tako kot vaš škof, spodbujam, prosim, ker za vas je čas ljubezni in prihaja čas ljubezni, vedno bolj in bolj, takšne in drugačne, ne samo pomlad. Mislim, v življenju prihaja čas ljubezni. In pot, ki ste jo za danes izbrali in predstavljali, je pot ljubezni. Križev pot je pot ljubezni. Zato ne prepustite se kar neki ljubezni. Ljubezni kar tako, ki je skrčena na neko menjavo, na potrošnjo, brez spoštovanja do sebe in do drugih. Kar tak neki ljubezni, ki ni sposobna čistosti srca in telesa. Vabim vas, ne se prepustiti taki ljubezni. Ker ni pot križevega pota. Imate polno življenjske energije v sebi. In to je tisti pravi kapital. Naučite ga. Ampak naučite ga po poti, kjer boste skupaj nosili bremena drugemu. To je Kristusova pot, to je križev pot. To je tudi pot žrtve in odpovedi, brez tega ni križevega pota. A prav zato tudi pot pravega mladostnega veselja, ki si ga želite. In to je tisto veselje, ki se nikoli ne postara. Torej veselje, ki ga na tej poti odkrijemo, je veselje, ki se nikoli ne postara. Želite ostati mladi, tudi ko boste stari? Če želite, hodite naprej po tej poti, ki ste jo danes pokazali. Hvala vam in korajža velja na tej poti.
A veste, kdo je to rekel? Korajža Veljak. Božji služabniki bo kmalu blaženi, 1. maja, papež Janez Pavel II, katerega smrtni dan danes obhajamo. Leta 2005, na današnji dan je umrl in tudi svojo smrtjo bil vzgled te poti križevega pota, ki je pot ljubezni. Pa se mu priporočimo, da bomo vztrajali na tej poti in ostali mladi. To vam želim. Hvala. Ker zlata in srebra nimam, vam dam to, kar imam. In prosili so me, naj na koncu zaključim ta križev pot z blagoslovom in vam podeljujem iz srca blagoslov. Gospod z vami, neposlavljeno ime Gospodovo, naša pomoč je v imenu Gospodove, blagoslovi, varuje in vodi naj vas po vašem križevem potu vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Slavimo Gospoda. Ne vem, če veste, ampak so med duhovniki tudi taki, ki obvladajo, kako naj to rečem? Stanje, ne? Ampak obvladajo trike. Tudi med nami je en salezijanec, čisto letos na novo v Mariboru. Gospod Jakob? Jaka. Okay. In preden povemo rezultate z nogometa in tudi dobijo tiste nagrade, je prva ena stvar, ki jo bo on, ne vem, izpeljal. Izvoli. Veste, vsakemu so dali neko nalogo. Eden tam pri nogometu, eden da je kviz vodil, eni da so tam hrenovke pripravili, eni so pekli pomfri, meni so pa rekli, da ti jih pa takole večkrat zabavi, da bodo sploh ostali do konca. Se je kaj pa ne jaz naredim. Jaz sem rekel, kakšen trik pokaže, v redu. Jaz znam take trike samo tako, da se jih lahko skupaj naučimo. Bom videl, če bo to šlo. Boste za menoj ponavljali, ne? Tudi vsi, tudi tisti, ki ste tam dol pod balkonu, ko tako zdravih še to, da ne zaspite. Drži? Dobro, boste za menoj ponavljali, okej? Župniki smo vidno oboroženi, kamarkoli gremo in tako. In jaz sem doma tudi župnikov vzel. Čeprav sem je župnik, no. Dobro, mežnaril sem si sposodil. Ja, in imam noter eno petelinje jajce, pa en trik vas bom še na prvo naučiti. Res, čist preprost je. Unitem so dan skupaj glave reče, ne obstaja petelinje jajce, res je petelinje jajce. Potem na koncu vam bom zunaj pokazal, če ste hoteli, ampak res. Morate neko petelinje jajce, drugače ne gre. A ne? Žakeljček, prazen, kaj lahko tudi pokažete, on zumira zdaj, da bo ja vse najdo, ne pa. Pa tako in tako vas bom naučil, a ne. Samo za menoj morate ponavljati, pa petelinje jajce morate imeti. Dobre, ga pokažete vsem, ga date v vrečko, res, v vrečko, greste po čarobni prah, potresete pa, in kaj, petelinje jajce, zgine, ga ni več, a ne? Kažete vrečko, nič. Pa samo tako, gled. Ste se naučili, kako gre? Dobro, počasne boste, zdaj pa res razložil. Ko dam jaz roko noter v žakeljček, jajce, spustim takole v palc. Ga vidite zdaj, pa še take barve, da se ga ne vidi. In potem greš kaj? Iskat čarobni. Čim več popra morate dati v žep. Res. No, še enkrat, nič ne sme videti v žakeljčku. Še enkrat, zapomnite si, ko dam v žakeljček roko, kaj naredim? Dvignem, zakaj? Da jajce spustim kam? Palc. Drži? Ste sledili teh časa, je prehitro za vas? Še enkrat. Jajce, ko dam v žakeljček, spustim med palc. Eni še ne razumejo. Kaj zdaj razumete ali ne? Da, dobro, ja. Zdaj bodo vsi rekli, ja, zato ker jih je sram. Dobro, najbolj. Tu mili še enkrat. Žakeljček, tukaj, notri jajce, preprosto. In greste po čarobni prah, potresete in kaj jajce?
zgine in lahko tudi potem noter pokažete, nič skrivnosti. Ta vrečko lahko imate tudi iz papirja, jaz sem pač odrezal od talarja, pa skupaj sešil, ne. Se vidite, da je črn, če kdo ne verjame, lahko gre potem pogledati. In jajce, kje je? Pod pazduho. Kje? A na drugi strani? A tukaj misliš? Ma sem vam povedal, kje je, sem ogledal, niste. Najlepša hvala. Kaj bi tole bila? Dobro. No, recimo, da so oni. Recimo, da Jezus navija za... Niti ne veste, kjer države vse obstajajo. To bi bilo? Samo take velike države poznate, ne? Odkuda prihaja vojna. Amerika je zelo velika. To bi bilo kaj? Tako, no, da vidim, take lepe zastavce imamo, ne? In tako, vsi mahajo za svoje... Kaj je to? Vsi mahajo za svoje, ne? Vsi mahajo za svoje. Veste, Jezus maha pa drugače, ne? A ja, prazno, nimam nič. A lahko prije sem, da me zdaj gledaš nekaj, sem tu blizu. Prekontroliral, če vam kaj nota, da ne da kaj laže, pa se smišljuje. Tema je. Zdaj tega pa se roko probejo, ne? Kako da tanko zdaj gleda vse, pregleduje, da ja ne bo rekel, da je... Nič nismo odvrgli. A ja, še nismo člo, da no? Je zastavcev vsega. Lahko daš ti notri eno po eno, ne? Da daš neko dekaj, jaz kaj se zmašljuje, kaj bo ljudpan, laže. No, da boste vedeli, za koga vse je Jezus danes navijal. Ameriko? Kaj zdaj to? Še zdaj se nismo odločili, zakaj. Pa še Boga Japonska na koncu. Ja, samo še slovenske nimamo, ne? Ja, te zelo težko dobiš, kaj tako mehna država. Ja, v glavnem, ko Bog seže v to navijanje, veste, on navija za vse naenkrat in maha s tako zastavo. To sem pa jaz začaral. Najlepša hvala in tako tudi danes pogovarjati, da vidite, kdo je. Tako, lepo zdrav tudi z moje strani. Sedaj bomo podelili priznanja, tudi zahvala naj bo to za vaše sodelovanje, da ste se odzvali bolj, kot smo pričakovali, ker je bilo manj ekip prijavljenih, kot je dejansko prišlo. Zato si zaslužite en aplauz. Ker smo imeli potem, ker vas je prišlo več, s malo spremenjeni sistem, smo šli na izpadanje, pa kljub temu ste si vsi zaslužili eno priznanje, eno zahvalo za vaše sodelovanje. Zato povabim gor župnijo Rače, so že odšli, nič hudega. Župnija Sveti Lenart, tako, iskrene čestitke, pa povabljeni že na naslednjo leto, na športno srečanje. Evo, sestra vzela čokolado, vi pa dobite diplom. Naslednja ekipa iz župnije Zreče. In pa ekipa Slivnica. Pridi. Pa župnika pozdravite doma. Ena ekipa pa je bila najboljša, ne? Pač ena ekipa zmaga. Oziroma še prej Sveta Trojica v Slovenskih Goricah. Jože je prišel, videl in zmagal. Kapla na Kozjaku. Wow, cela ekipa je. Torej, priznanje, čokolado, tako, in pa karte za Pustolovski park.
drugo leto morate priti, ker morate braniti naslov. Fantje, prej vam je pozabil povedati, zakaj morate drugo leto nazaj pridite, ne še igrati nogomet. Ne pozabiti karte nazaj prinesti, ki bomo drugo leto spet rabili. Ja. Dobro, jaz sem eni taki župnik, imamo čist mečkeno cerkovco, pravzaprav je kapelca. Prostor imamo tako majhne, da če hoče nekdo, če hoče iti po hodniku, mora najprej pogledati, če je prazen, potem iti po hodniku. No in tudi nimam prostora za živali, ampak sem rekel, pa ne, enega zajca pa moram imeti pri sebi. No in tako imam zdaj tukaj s seboj trik za zajci. Boste videli, kako so luškani. Bodite zelo pozorni, ker čisto enostaven trik, veste, to vsak ga lahko zna, sem, če ga večkrat ste pozorni na to. Prav. Dobre, imam tukaj dva zajčka, eden je črn in drugi zajček je bil. Taka lušna zajčka. Veste, splača se jih imeti, nič ne jejo, vedno so tiho, čisto v kotu so in tam kamer jih dam, tam ostanejo celo leto. To mi ne zapomnite si. Tukaj je črn zajček, tak luška, smiji se lepo, tukaj je pa bel zajček. Dobro, bom jaz probal tako narediti, da bo se ta zajčka zamenjala strani. Bomo videli, če bomo to uspelo. Super. To pomeni, če so prej imeli tukaj belega zajčka, pa tukaj črnega zajčka, ali jih obratno je bilo. No, to pomeni, zdaj mora biti tukaj potem črn zajček, tukaj mora biti pa bel zajček, ne? Je? No, tukaj je zdaj črn zajček, ne? Ali je bil zajček? Vse ne razumete, ne, kako to gre. Tukaj je pa črn zajček, ne? Ja, seveda, je vse prav, ne? Prej je bil tukaj. Če je bil tukaj prej črn zajček, ne, bil zajček, je tukaj zdaj prav, da je črn zajček, ali ni zdaj tu prav? Je čisto preprosto, ne? Se pomnite si. Tukaj je črn zajček in če ga jaz dam zdaj na drugo stran, mora biti tukaj črn. Tukaj je zdaj bel in če ga dam na to stran, mora biti tukaj bel zajček. Je tako logično. Če zamenjam strani, to meni mora biti tukaj črn zajček, tukaj bel zajček. Bom videl, če to gre. Preprosto, vede. A je čisto preprosto. In zdaj je tukaj. Ne čak, ne gre. Tukaj bi mogel biti črn zajček. Jo, tukaj bi mogel biti pa bel zajček. A ja, ti že znaš, kako gre. Tako ono rdečo je, tu je črni zadnje po bel. A tu zadnje misliš? A tu meni brez tega bi jaz mogel to narediti. Tu mi ti ne verjameš čist nič. To meni, če je tukaj bel zajček, zdaj mi naredil tako, da boš ti vse videl, da praviš, ne? Tukaj je pa črn zajček in zdaj, če jaz to obrnem, praviš, da na drugi strani tukaj bela barva, ma jaz pa ne verjamem. Ma ste me dobili. A ne, da ni težko biti čarodej. Ampak meni so nička poganagajali pri zajčki. Najlepše hvala! Imam tukaj eno kocko, ki je vzeta iz kinder jajčka. Dobre, malo večji kinder jajček, ki kupiš v tujini, ne pa nas delo nekaj, ki so bolj skromni. No in notri, v tej kocki, je še ena kocka različnih barv. Tvoja naloga bo, da si izbereš recimo eno barvo, jo daš na vrh, takole, recimo, da bo to rumena, in po tako na vrh, pokriješ in jaz bom probal ugotoviti, katera je. Lahko ti pokažem? Jo se moraš pokazati. Vam pa ne? Mojem pa ne. Ok, sem stran se vrti. A boš to tudi vzela? Dobro je. Bom stran gledal. Čist stran. A si že? Ne sem mala. A je to tako težko? No ni, je peti. Že? Pa oni vejo, kjera barva je? A viš, da mi je prav povedal? A mi lahko zdaj mikrofon držiš? Ne meni, te meni. No, v glavnem, jaz moram ugotoviti, katera barva je zdaj tukaj notri, veste. Čist preprosto je. Čarodeje imamo oči tudi na hrbtu.
Pogledam, preprosto, odprem, pogledam, naučil vas bom, ne? Kaj zdaj škiliš, kako jaz to naredim? Ja. In je rdeča barva. Je rdeča barva? Da ni bila rdeča barva? No, seveda je bila rdeča barva, ne bi govoril. Dobro, res je ena taka malo čudna rdeča barva, že ko se na soncu sprava. Rdeča barva. Preprosto pogledaš na hrbtu, a pokažem zadnji, ko pogledam. Preprosto, gledaj tako. Odpreš, pogledaš in nazaj zapreš. A je preprosto? A je, no dešaj. A to je sreča. Ma vse je sreča. Sreča je, kad te da v cesti ne povozijo, sreča je, kad ti... Ja, fant da darilo. A ja, stran moram gledati. Si že? Ja. A lahko pogledam? Ja. Si prepričana? Ja, kaj? Dobar je. Preprosto. Zdaj se bom okolo obrnil, tako da boste vi videli, kako pogledam. Prav? Preprosto. Gledajte, odprem. Oni bodo videli. Preprosto. Odprem, pogledam in nazaj zaprem. In da bo Fani ne bo vedela, katere barve je, rečem, modra. Je tako? Je? Skozi sem tebe gledal. In potem preprosto, najtežje pa to zdaj, kako pokazati, da ne goljufam, ne? Preprosto rečem, modra, je tako? In odprem. Najlepša hvala. In še prvo mesto, tesno. Bravo. Torej, zbrali ste največ. Odlično, prvo mesto. Čestitam. Tako, zdaj se bomo pa takole še postavili. Pa še karte za Pustolovski park. Zdaj pa lahko dvignete roko. Dvignite roko, no. Dvignite roko, ja. Tako, vseh 5 skupin lepo vabljenih tudi na metropolitanski kviz, ki bo čez en teden. Na čim se vozijo čarovnice? Na metli. Na čim se pa vozijo čarovniki? Na metli. Moški smo bolj tako, ne, še malo razviti. Na sesalcu? Dobro. Jaz sem se pripeljal po z avtom, za tega nisem ne čarovnica, ne čarovnik, ampak en tako, ki se je nekaj doma v sobi naučil pred ogledalom, zdaj pa poskuša še druge okolo vračati. Dobre, in imam tukaj en trik, čist najnovejši trik, ki ga mi je podaril en prijatelj in je rekel, veš pa, čist simpel je, ti pokličeš enega gor, če ti ne bo šlo, boš pa mene potem po mobitelu poklical. In zdaj vidim, če bo šlo, ne. A se kdo sam javlja, da jaz pokličem gor, ne važno, kdo je ta. Gledaj se roko tudi, da pridi gor meni, no. Ja, življen, no, jaz sem Janka, pa ti? Jan, te je kaj strah, Jan. A ne, sama sreča se mislo, veš, ker tole, tam, če se recimo v zuri bi lahko pobrisati, te pa ne moramo pobrisati, ne? Dobro, Jan, če boš držal mikrofona, ne, boš. No, grejo bolj samo gledalo, to, veš. Dobre, enkrat. Tu imamo mene take karte, čisto navadne karte, so pa, tu imamo usta. Ja, ne bi prekopko držal, tam bolj se znam govoriti, no tako. Jan, leči si malo gledalcev malo, ne, da tega več može biti drugo zve. Glavne karte kot karte, vse različne, Jan, so, ti si tukaj zdaj njihova oči, ne, ker oni ne vidijo tako daleč, ko so tako mehne karte, vse različne, lahko tudi večkrat zmešava, ne, ni problemov. Pa bi bo še rekel enkrat stop, ko veš tako prelagal karte, manj dvignil, tako čist par kart samo, veš tako, da veš videl, da so različne, zdaj več kart dvignil, ti bi reci enkrat stop, kadar se ti zaželi, kadar se ti zaželi. Še nič nisem naredil. A se kaj ostaje, potem ta navrhna karta. A to, no, vzemi si jo dol, meni jo ne pokazal, da veš v stran, ti pa gledalcem pokaži. Si pokazal, so videli, no super, gledam jaz lahko spodaj, čeprav mu vse mokro, ampak daš notrnik.
Je skrita? No, super, primi. In zdaj bomo dala tu notri. Jaz ne morem vedeti, katera karta je. Je tako, da ne morem vedeti? To se z drugo roko primi. Ampak, je pa nekaj. Lahko pa uganem, da bi 3 možnosti imeli za uganiti to karto. Prav, bi boš dal 3 možnosti. Ker jaz nisem tako dober človek, kot kakšni drugi, ne? Tvoja karta je bila rdeča, je tako? Kako ni bila rdeča? Ni bila rdeča. Zakaj pa lažeš? Mislim, da lažem. Da pri mikrofon. Jaz ti dokažem, da je bila rdeča. Čisto vse karte so rdeče. A so čisto vse karte rdeče? Ja, no, kaj te praviš, da ni bila rdeča? Ja, tu je. Čakaj, tu se zdaj še jaz nisem nič zmotil. Jaz sem mislil, to rdeča. No, zdaj pa vidi, da je bila črna. Dobro? To meni, da je bila tvoja karta črna. Ampak jaz še nisem še nič zmotil, tudi mi ne zdi reči, da jaz nekaj goljufam. To meni, med črnimi lahko izbiram med pik in križ. Ja, tvoja karta križ. Se še nisem rekel, je bila, je ti bila. To meni, da ni bila križ. Jaz se nisem še nič zmotil. Vse zdaj on to nekaj. Ne smiš mi, zdaj do konca miš kar povedal, kjera karta je bila. Dobro, zdaj pa tako, ne. Zdaj pa povedal, kjera karta je. In boš mogel reči, ja ali pa ne, ne prav? Dobro, tako da še pa ne mi povedati, katera je bila. Tvoja karta je bila taka bolj visoka karta, več od 2. Ja. 5. Ne. Ni bila 5. A laže? Ni bila 5. Zdaj pa vem, zakaj mi je on rekel, kar ne telefoniram, da ne bom mobitel pripravljen za to, da imam kar poklical zdaj. Da miš mikrofon da že roko poklicalo. Ti se kar smejem, ampak veš tale, mi že dolgo služi. Kliče, ne? Ja. Ja, živjo, Vladimir. Jaka tukaj. Ja, imam nastop, kot sem ti povedal, da bom šel nastopati. Ampak zakaj ni pogon uganjati, mislim, zakaj nisem jaz uganjati pravo karto, sem prav vse naredil. Ti veš, kjera karta je bila? Ja, imam faks, seveda, da bo še vedno tisti mobitel, seveda mobitel s faksom, seveda imam, bom vidno seboj. Ja, mi boš poslal po mobitelu. Ja, super, ne? Po faksu je rekel, da mi bo poslal, no daj. Po faksu mi je poslal tvoje karto. Kaj? Pa ti praviš, da imaš boljši mobitel od mojega? Ni mogoče. Je bila ta? Ja, bravo! Hvala lepa! Ja, hvala lepa za sodelovanje.